Dobro dan in lepo dobrodošli v naši oddaji Odnosi so zakon, v kateri danes gostim družinskega in zakonskega terapevta, gospoda Miha Ruparčiča, ki ga poznamo tudi iz drugih medijev že, gostuje večkrat v oddaji Dobro jutro na RTV Slovenija, pa tudi na Radiu Ognjišče. Danes pa ga prvič pozdravljam v naši družbi. Dobar dan, gospod Miha, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Živijo. Danes bova spregovorila o odnosih in o tem, kako jih delati bolj zakon med nami, ampak za začetek pa se obrniva na našega nebeškega očeta, pa ga prosva, da bo z nama v tem pogovoru in seveda tudi z vsemi, ki naj jo bodo poslušali. Prav? Lepo. Ok. V imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. Vsemogočni oče, hvala ti za to, da nas tudi po takih poteh zbiraš. Hvala za ljudi, kot je gospod Miha. Hvala za vse znanje, ki ga imajo in so ga pripravljeni deliti z nami. Konkretno te zdaj le prosim, da nam daš vsaj kakšen uvid, ki ga bomo res želeli in tudi dejansko znali spraviti v življenjsko prakso, prav iz ogleda te oddaje. Po Kristusu našem gospodu. Amen. Slava očetu in sinu in svetemu duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Očeta, sin, očeta, duha. Amen. Tako. Gospod Miha, kot rečeno, mi dva v tejle vlogi, da se predstavljava tele naši javnosti pri družini in življenju, sva prvič na tak način skupaj. Verjamem, da ne zadnjič, ampak vseeno, za začetek, dejte se nam malo predstaviti, povejte, kdo je Miha Ruparčič, kakšna je vaša družina, pa tudi malo iz kakšne družine sami prihajate. Lep pozdrav, hvala za vprašanje. Se pravi, prva stvar, ki mi pade na misel, je to, da se pravi, prihajam iz družine, kjer nas je 5 otrok, jaz sem 4. po vrsti. Smo se vedno v otroštvu hecali, da sem Kitajec, ker je povprečno vsak 4. otrok Kitajec. Odraščal sem v Štepanskem naselju, kjer je bila močna kapucinska skupnost, to je bila kapucinska skupnost Štepanja vas in to sobivanje z brati kapucini je mene zelo zaznamovalo in močno vez z njimi imam še danes, posebej z patrom Miham, ki je nekje moj duhovni oče. Odlično, kaj pa vaša družina danes? Ja, se pravi, moje, jaz imam 3 sestre in enega brata, vsi smo poročeni, vsi imamo otroke, v tehle COVID časih smo povezani bolj preko tehnologije, tako da vsak je šel seveda svojo pot, smo se pa veseli, ko se lahko srečamo in ko se dobimo skupaj. Lepo. Midva bi začela z tem, da ste zakonski in družinski terapevt. Zdi se mi, da je to ena taka poklicna pot, ki se mora pa človek res nekako odločiti za njo oziroma mora biti v življenju nek poriv, neka motivacija, ki mu reče, glej, tole je zate, tukaj le se boš pa tudi ti našel, pa me zanima, kaj je bilo v vašem življenju tisto, kar vas je pognalo v te vode, bova rekla. Pravzaprav ni bilo enega tazga direktnega klica ali pa klikarja, jaz pa to, ampak jaz ugotavljam, jaz sem se pravi tam do leta 2007, sem 18 let preživel v reševalni službi, tako da sem bil soočen z mnogimi zahtevnimi človeškimi situacijami in jaz sem že v tem delu ves čas videl, da je pogovor na raznih ravneh, lahko je to pogovor s sodelavcem, lahko je to pogovor z bolnikom, ki je v težki situaciji, da imam neko naravnanost na stisko človeka in da ne bežim od te stiske. Tako da je bil to potem na nek način celo neko logično nadaljevanje, ko sem prišel prek prijatelja v stik z transakcijsko analizo pri dr. Zoranu Milivojeviču in sem šel potem na eno izobraževanje in potem je zelo spontano so sledila nadaljna izobraževanja študij družinske terapije pri dr. Gostečniku, potem pa nadaljna izobraževanja v tujini. Je pa tako,
pokojni terapeut Bogdan Žorša, ne, ki je bil en prvih tudi z neko tako zasebno prakso v Sloveniji, je rekel, pri terapiji je tako, 7% znanja, pa 93% odnosa. Tako da gre, jaz verjamem, za neko osebno naravnanost na človeško stisko in eno veselje ob tem, ko vidiš, da človek bodi si mu napreduje. Za določenimi okoliščinami pomagaš, da si začne pomagati sam pravzaprav. Ne? Jaz bi rekel, nismo terapevti tisti, ki pomagamo, ampak lahko ustvarjamo neko okolje, kjer človek lahko pomaga sebi, kjer lahko dobi še nek drug vidik svojega življenja, svojega trpljenja, kjer dobi določena vprašanja in predvsem dobi sočutje na trpljenje. Ker mi svoje preteklosti ne moramo spremeniti. Ne? Lahko spremenimo pa, da ta preteklost nas ne določa več v sedanjosti in postane nek spomin. Je pa precejšen proces do tja, vključno z nekim procesom žalovanja, v kolikor so bile težke stvari. Tako da to je bila ta pot, na kateri sem danes. Odlično. Vemo, da znotraj psihologije je veliko različnih, bi rekel, smeri, ne, in veliko različnih teorij in veliko različnih začetnikov teh teorij, ki jim potem posamezniki sledijo. Katera od teh smeri in kateri od teh ustanoviteljev vas najbolj nagovarja, komu najbolj sledite in zakaj? Danes grejo stvari v vedno bolj integrativni pristop, kar pomeni, da se upošteva več vidikov. Ne? Niso več tako, seveda mi imamo več stvari, imamo geštalt, imamo psihoanalitično smer že v sami psihoterapiji, potem imamo psihologijo, ki je malo bolj kognitivno-vedensko usmerjena. Vse te poti načeloma vodijo do istega cilja. Se pravi, da bi lajšale trpljenju človeka. Potem moraš pa najdeti tist, katerim se lažje poistovetaš in tist, s čimer se jaz danes najlažje poistovetam, je ta paradigma varne navezanosti in nevroznanosti. To, kar danes vemo o možganih. Ne? Razvoj nevroznanosti na tem področju je bil skokovit od leta 90, ko je prišla magnetna resonanca. Ne? Ko so dobili raziskovalci nek večji vpogled v naše možgane in danes malo več vemo, kaj sočutje dela v možganih, ne? Kako možgani funkcionirajo, kaj je ugodno in kaj ni ugodno. In tle imamo mi velikega zavetnega svetnika, to je Janez Pavel II., ki je enega od teh nevroznanstvenikov že leta 2000, ne? To je bil profesor Sigel, ga je povabil v Vatikan in je 9 dni tam predaval različnim audiencam v Vatikanu, kjer raziskuje pomen sočutja, razumevanje molitve in tako naprej, kakšne ugodne vplive to za možgane ima, se pravi, razne stare, duhovne in vsakačne tradicije, jih danes nevroznanost v marsičem potrjuje, pa pomaga mogoče razrešiti neke zablode, ki pa so se tudi preselile v našo zgodovino. Dobra istočnica. Zdi se mi, da res pismo, to je zelo novo, ne? Od 1990 so te raziskave skokovito pač pripomogle k boljšemu razumevanju, ne? Jaz sem se izobraževal v 90-ih letih, srednja šola, pa moja psihologija, pa tako naprej. Ne? In to res ni daleč nazaj. In če gledamo, mi pa z našimi reakcijami in z načinom, kako nesočutno odgovarjamo na probleme, ki se pred nas postavljajo, se mi zdi, pa smo pa produkt še velik starejših stvari, ne? Ki se vlečejo desetletja, pa kakšna mogoče celo stoletja nazaj, oziroma verjetno da. Ne? Zdaj me zanima, kaj pa vaša praksa kaže, se pravi, praksa, ko ljudje prihajajo k vam po pomoč? Kaj kaže, recimo, kaj je kazala na splošno pred to krizo, v kateri smo se znašli, tako bi te prvo vprašal, pa kaj, kako je potencirano to še danes v tej krizi? Mogoče ti smo v naslednjem koraku, no? Ampak za začetek, kateri tej napačni miti, napačne predpostavke, nevedenje, neznanje, kaj vse pride z ljudmi v vašo, bi rekel, terapevtsko sobo, kateri potekajo pogovori?
To je pa zelo široko vprašanje, ki ste ga postavil, pa bom probal mogoče par misli v zvezi s tem vprašanjem. Današnje raziskave, epigenetske študije, se pravi, danes vemo, da se določeni stresi tudi celo genetsko prenašajo. Včasih so mislili, da je ta del DNK slep, danes pa vemo, da ni. Tako da grejo, ne bi imeli mi v sebi 14 rodov zapisa, se pravi, za 14 rodov, kar seveda mi teh podatkov o teh 14 rodovih nimamo. Ponavadi vemo, kaj za naše starše, mogoče za babice in dedke, mogoče za prababice in dedke, več spomina pa v tem smislu nimamo. Ja. Tako da en aspekt je to, da se določene vsebine širijo preko tega medgeneracijskega povezovanja, oziroma grejo iz generacije v generacijo. Tako da velikrat, ko pride nek par na terapijo, in ima neke nelogične konflikte, ima neke vsebine, ki jih težko pojasnimo za tukaj in zdaj. Včasih terapevtsko rečemo, ok, kar se par zmen pa skrega v 10 minutah, to je med njima. Ko so pa konflikti dlje trajajoči, ko se nalagajo, ko ni neke logike, takrat pa probamo pogledati, kaj je še v tem medgeneracijskem prenosu, kaj je bilo naloženo, bi rekel, strani prejšnjih generacij. Ne? Ja. Še en vidik, ki se mi zdi pomemben, je to, da smo danes ujetniki dveh paradigem, in to je permisivne in avtoritarne vzgoje. A ne? Se pravi, to sta dve zelo podobni vzgoji v nečem. A ne? Se pravi, navides pa zelo različni. A ne? Navides je permisivna, vse dovoli, avtoritarna pa zelo zapoveduje in prepoveduje. Sta si pa zelo podobni v tem, da ne tolažita. Ne? Se pravi, permisivna vzgoja ne tolaži, ne? Da jim ugoditi mojemu princu vse, samo da ne bo joku. A ne? Avtoritarna pa tako bo, kot bom jaz rekel, pa briga me, če jokaš zaradi tega. Ne? Se pravi, obemata to skupno lastnost, da nista sočutni in nista tolažeči. Ne? To je pa ključna stvar, ki jo otroški možgani, tudi naši odrasli, potrebujejo. Ne? Tako da se mi zdi, v teh, ki me sprašujete, malo po teh zablodah ali pa po tem neznanju. Po teh ranah, ki jih prenašamo svoj iz generacij pred nami, a ne? Ja. Tako pa odhod iz teh dveh paradigem, permisivne pa avtoritarne vzgoje, ker smo verjetno naše generacije, imajo še kar nekaj te zaznamovanosti in tle nam lahko nevroznanost ponudi morda še en dodaten pogled, nek nov pogled, ki ni tako ekstremen, ki govori o tem, kako važne so meje v našem življenju, kako važno je, da otroku mejo postavljamo in kako važno je, da to tolažimo. Ne? In ker ponavad nam tle zmanjka v te kapaciteti za tolažbo, sploh, ko je otrok naredil nekaj zelo narobe v naših očeh, se nam velikrat upira tega otroka tolažati, čeprav ta otrok tolažbo takrat nujno potrebuje. Ne? Pa bi mogoče midva šla na vzgojo, pa na ta konkretno vprašanje še mečkano kaj proti koncu, pa se zdaj le za začetek nekako bolj na nas možove in žene, može in žene osredotočiva, recimo, kakšni so naši pritiski, kakšne so naše težave. Ne? Recimo, res me zanima, pred krizo, ne? Nekako se mi zdi, da smo še lahko pred to, bi rekel, korona kriza, ne, smo še lahko nekako živeli drug mimo drugega, tako kot je vedno bilo, v nekem statusu quo, se pravi, moški smo imeli svoje pobege, a ne, svoje izme, a ne, rečemo, ali bil to alkoholizem, ali deloholizem, ali športoholizem, ali karkoli, a ne. Ženske so imele pa svoje nerganje, bom rekel, čist po domače, pa svoja visoka pričakovanja, ki pa v tej krizi, se mi zdi, jih pa nikakor več se ne da realno jim ustreči, zagotoviti, ne, se pravi neke realizacije in po mojem, mislim, kolikor mi spremljamo pri dižu to, stvari so, pa tudi vidimo iz medijev, pa iz statistike, pa ločitve, pa tako naprej, stvari so res eskalirale in eksplodirale. Ne. Kako se to odraža v vaši praksi, no? Ja, odraža se v tem, da je korona kriza zelo odstrla določene v bistvu težave, ki so bile že prej,
te ja. Rupture v naših navezanostih, ki se jih je dal zlahka regulirati. Ne? Se pravi, nekdo si je lahko zato, ker je imel težave z bližino, se je ni kriv za to. Tako preteklost ima, da si ja. Je mogel najdeti službo, da bo v bistvu 4-krat na teden spal v hotelu, ne doma. Ne? In zdaj naenkrat ni več tega, ni več letalskih povezav. Na mehni kvadraturi smo se naenkrat skupaj znašli. Ne? Kaj pa zdaj? In pri mnogih to povzroči silno stisko. Lahko se odvisniško vedenje poveča ali v smislu od ekranov, od alkohola, od česarkoli že. Ne? In je pri nekaterih zelo težko. Kar pomeni, da tudi v terapevtskem delu seveda probamo nagovarjati, kaj je ta stiska, ki preprečuje, da bi bila lahko partnerja povezana in zelo velikrat se pravi, pridemo do primarnih družin, pridemo do načinov, ne? Pridemo do tega, da ni zdaj ta, joj, ta se pa ženi izogiba, pa ne vem kam. To je žlehta, ne? Pa mora laufat 2 ure vsak dan in ne more v bistvu brez tega, ne? Ampak pride ta oseba lahko v stik s tem, kako je živela, kako je bil do njega oče, kako je bila do njega mama, v kakšnem vzdušju je živo. A so ga imeli radi takrat, ki je bil priden, ali tudi takrat, ki je v špiču. Ne? A so mu omogočali, da vsa svoja čustva izrazi ali ne. Ne? Ker konc koncev za moškega je izredno zahtevno, če ima partnerko, ki je čustvena, njega pa čustva ogrožajo, bo po naravi od tega bežal. Kot otrok ni smel jokati, ne? Recimo, ne, to je za, sploh recimo za fante, ki so velikrat še bolj občutljivi, jih je še vedno danes, ki so že odrasli, veliko šlo v svet z ne smete biti strah, pa ne jokati. Ne. To je na nek način znak šibkosti. Moramo pa vedeti, ne, da vse, kar mi čustveno ne izrazimo, gre v vedenje. Ne. Se pravi, 95% neželenega vedenja, bodi si otroškega, bodi si našega odraslega, prihaja iz čustvenega sveta, ne? Ker čustva najdejo pot, ne? In vedenje je ponovadi tista neželena pot, ne? S tisto, s katero se najtežje borimo, zato je važen, da lahko govorimo o čustvu. Tako da ta kriza je odstrnila težave, je pa hkrati velika priložnost, da se pa ene stvari na plus obrnejo. Imamo ogromno odtojenih ljudi, odtojenih od otroka, ne? In zdaj lahko kriza samo še nek konflikt poglobi, da prihaja do ločitve, ali pa se to trpljenje vzame za res in se ven izide, kot bi rekel pater Marko Ivan Rupnik, na veliko nočen način, ne? Na nov način. Ne? Zdi se mi, da ta kriza v resnici je tisti, bijemo plat zvona prav v tem, najbolj morda na tem področju odnosov. Ne? Slovenci se mi zdi, da smo res taki, da iz tega pa masovno kar dost radi bežimo. Smo dokaj, točno to, ko ste rekel, ne? Se pravi, hladni oziroma nočemo kazati svoje šibkosti, želimo na zunaj nek perfekten vides ustvarjati in ga dajati v svet, ne? In potem znotraj se pa mnoge stvari skrivajo in ta kriza pravite je to razprla, je to odkrila. Zdaj, dejansko to, kar predižu skozi govorimo, ne? Se pravi, gradimo odnose, za katere je vredno živeti, ne? Se pravi, zdaj se mi zdi, da mora biti pa res vsakem jasno, da so odnosi tista bistvena stvar. Vi pravite nekje, odnosi so edina stalnica, ne? Se pravi, vse drugo se podre, naši odnosi na tej majhni kvadraturi ostajajo. Ne? Zdaj se mi zdi, da nam je pa res lahko jasno, da je to nekaj, na čemer je treba permanentno delati. Ne? Absolutno. Ne bi dodal mogoče to misel, ker smo v času adventa, bližamo se Božiču in meni ta prispodoba jaslic vedno me zelo nagovarja. Ker jaslice niso promocija revščine. Če ne greva zdaj samo v duhovni vidik, ampak tudi čista obče psihološki vidik, jaslice so promocija varne navezanosti, jaslice so promocija tega, da če so Jezus, Marija in Jožef povezani med sabo, je čisto vse, če je štala zuni, ali pa če je korona zuni, ali pa kvaj zuni. A ne, se pravi, mi s to povezanostjo med sabo postanemo veliko bolj neodvisni od zunanjih okoliščin. Ne moramo se jim čisto izogniti, ampak lahko so to cela drama, a ne? Lahko je pa to samo ena neprijetnost, ki jo
moramo preživeti. Ne? Zato je varna navezanost tako zelo pomembna. Sej, mi jo živimo intuitivno, jaz jo pa hočem še malo tako v zavest priklicati, da se jo zavemo, ker ni pa vsem samo po sebi pomembna, sploh če jo doma nismo živeli oziroma in nismo bili deležni. Dejva še mečkem bolj natančno opisati, kaj je varna navezanost, kaj to, in pa seveda kako konkretno jo gradimo, a ne? Kot starši, pa tudi kot zakonci drug z drugim. Ja, varna navezanost pravzaprav je tista, o varni navezanosti je začel govoriti John Bowlby nekje v času pred, med in po drugi svetovni vojni, ko je zbral vse dosedanje vedenje o ljubezni med nami. In pol se je tuhtil, kako bi to ljubezen med nami poimenoval in jo je poimenoval varna navezanost. Ne? Do takrat je o tem razpravljalo že mnogo ljudi, seveda že Freud je bil takrat, potem je bil en raziskovalec Harlow, to so tako imenovane Harlow Monkeys, to je v črno-beli tehniki, so še vedno njegovi YouTube, na YouTubeu, se pravi posnetki, kjer so osirotelo opico spustili s kletke in potem so imeli dve mame, lutke, ena je imela hrano, ena je imela kožušček in je raziskovalcem bilo zanimivo, da je opica izbrala tisto lutko, ki je imela kožušček, kar pomeni, da ne gre pri človeku primarno zagon po ugodju, ampak zagon po odnosu oziroma usmerjenost na odnose. Ne? Pravi celo pred hrano. Ja, celo pred hrano. Se pravi, odnos je bolj temelen kot hrana. Ne? Tako da niso tisti, bi rekel, goni po ugodju močnejši, ampak gon oziroma usmerjenost na odnos je najbolj temelen. Ne? In odnos varne navezanosti, za Ameriko imamo podatek, da v odnosu varne navezanosti živi nekje okrog 60% otrok, populacije. Jaz podatkov za Slovenijo nimam, ker teh raziskav ni, ampak verjetno smo del te zapadne kulture nekje, verjetno v nekih primerljivih odstotkih. Ne? Kaj je zdaj s temi 60% družin? Ne? Se pravi, v teh 60% gre za zelo nepopolne družine, ne? Ki pa imajo še vedno dovolj dober čustven odziv na otroke. Ne? Se pravi, da se odzivajo na njihove čustvene potrebe in najbolj zaznamuje varno navezanost, da je odnos večji od problema. A ne? In tukaj uporabim to metaforo, a ne? Se pravi, da ko si v težkih časih, ko si z otrokom, ki ni lahko biti, a ne? Da imaš držo, če je najin problem veliko Čmarna gora, je najin odnos veliko od Mount Everest. Ti z svojim vedenjem, obnašanjem, s čimarkoli, ne vplivaš na obstoj najinega odnosa. Jaz te imam enako rad, ki si priden ali poreden, ki narediš vse prav ali pa vse narobe, moja ljubezen je do tebe popolnoma enaka. Moje ljubezni si ne moreš zaslužiti, si jo ne moreš prislužiti, je dar. Ne? To je recimo prilika o izgubljenem sinu, ki jo imamo iz Svetega pisma, kjer je opomin temu sinu, ki je ostal doma, pa ki je delal vse prav. A ne? Dragi sin, moja ljubezen je enaka do tvojega brata, ki je naredil vse narobe. Moja ljubezen ni naprodaj, tega se ne da zaslužiti. Ne? To so morda te metafore, s katerim lahko opredelimo varno navezanost in recimo ena odrasla situacija, ki se nam dogaja, lahko vsem, a ne, užaljenost, da te otrok užali in potem z njim ne govoriš, recimo. Ne? To je neka izredno infantilna, otroška, nezrela reakcija, ki jo imamo lahko vsi, a ne, in tle smo tudi milostni, moramo biti do sebe, da se nam to dogaja, je pa važna naša odgovornost, da to ozavestimo in da takrat, ko se nam to zgodi, se potem otroku upravičimo, da smo na ta način ravnali in da smo mu tle tudi vzgled, ne? Da se upravičimo za stvari, ki niso v redu, da smo tudi milostni do sebe, da pač gremo naprej, nič hudega, a ne? To se je zgodilo in da postanemo radovedni. A ne? Zakaj pa jaz tako reagiram? Kdo v mojem življenju že tako reagiral, ne? Zato, da lahko res kultiviramo to, da je odnos vedno večji od problema. To je ampak, temelj, to je skala, na kateri gradimo. Ne? A ne velja točno isto tudi za odnos med zakoncema, v resnici? Ne? Vse, kar ste zdaj omenili, se pravi, od tega Mount Everesta pa do Šmarne gore, a ne? Pa tudi malo
malo sem slišal vmes ta nerealna pričakovanja do sebe. Ne? Mi recimo sploh v dižu vidimo, ali mi sami pri sebi, no, ali pa pri naših parih, ko so že nekaj časa na poti. Ne? Velikrat se nam že tako ali tako imamo v odnosih nerealna pričakovanja do tega, kakšen bi jaz mogel biti ali pa kakšen bi mogel biti ti. Ne? Potem, ko pa že nekaj časa delamo na teh odnosih, pa mislimo, zdaj bi pa že sploh mogli biti popolno, ker so že 10 let v zakonski skupini, pismo pa še kar isto reagirava. Ne? Tukaj se mi zdi, da pride tisto spustiti nerealna pričakovanja, biti milosten do sam sebe, pa vsem živeti v skladu z resnico, pa se upravičiti. Ne? Dajte še malo to mogoče pokomentirati v to smer. No? Gotovo. Ne? Vsi avtori, ki jih imam za modre, pa je to lahko pater Richard Rohr, ki ima krasno literaturo, ali pa morda omenva tudi knjige od Brené Brown, ne, govorijo o pomenu kultiviranja nepopolnosti. Ne. Če povem samo to, Brené Brown, ona pravi, jaz sem raziskovala, zakaj eni ljudje tako lahkotno živijo. Ne. Zakaj oni, ker živijo, pa niso lenuhi, grejo z življenjem, naprej, ampak živijo lahkotno. Ne? Prav jaz pa to nisem. Jaz sem skozi malo tečna, jaz rabim kontrolo, jaz rabim nadzor, jaz rabim en red. Ne? In mene prav je gnala radovetnost. Kaj pa imajo te ljudje, kar jaz nimam? Ne? In potem je imela, ona je raziskovalka sramu in krivde, naredila je 1000 intervjujev z ljudmi in prav temeljno za te ljudi, ki živijo lahkotno, poimenovala jih je wholehearted people, polnosrčni ljudje, prav ljudje, ki ljubijo z vsem srcem, prav temeljna njihova značilnost je, da imajo pogum, da so nepopolni. A ne? Prav to, prav te ljudje, a veste, zvečer ne tuhtajo, kaj vse tis dan niso naredili, ampak rečejo, dan je bil, kot je bil, it's okay, jutri je nov dan. In ne trošijo energije, kaj bi mogel biti in kaj ni bilo, ampak ves čas to realnost sprejemajo, in ne trošijo energije za krivdo, za ne vem kaj še vse. In so v tem smislu pa zelo produktivni, ker naslednji dan spet, kar jim dopušča, energijo vložijo v tiste stvari, ki se jim zdijo pomembne, ki se jim zdijo prioritetne in so ves čas odpuščajoči in blagi do sebe in do drugih. In to, jaz verjamem, je tista drža. Težava je pa, če imamo mi neko držo, da bomo s časom ali ratali perfektni, da bomo s časom ali ratali popolni, da bomo priplezali nekam, kjer je pol nirvana. Dejstvo je pa, in jaz verjamem, da to imate tudi v dižu, ne, da je življenje potovanje, da je pot, proces, v kateri se hkrati cel življenje učimo in jaz verjamem, da smo tisti, ki bi mogli blažiti. Težava pa je velikrat, da papež Frančišek je izdal to knjigo Modrost časa, ki je govoril o starostnikih, ne? Kako pomembno je starostnike vključiti v družbo, hkrati so pa starostniki, starejši ljudje, naj bi bili vir modrosti, naj bi bili vir pomiritve za družino, ne na svetov, ne? Zato je tukaj težave medgeneracijske, ker ti kakšni starejši ljudje dajejo na svete, za katere jih doskrat niti prosil nisi. Ne? In z nasveti imamo vedno problem, z nasveti se vedno upremo, tam imamo vedno konflikte. Če pa starejša oseba deli modrost, deli svoje življenjske izkušnje, brez zahteve, da ti živiš tako kot oni, a ne? V smislu, jaz ti svoje življenje pokažem in na koncu se vedno dobro izide. In iz tega bi rekel, kar ti govorim, vzemi, če te kaj nagovori, če ne, pa ne. Nimam nobene zahteve, da živiš kot jaz. Ne? Ja. Takrat pa ti lahko ogromno črpaš iz starejših generacij. Ne? Kar pomeni, da nedelsko kosilo pri starih starših je lahko vir enega tega izrednega psihološkega počitka. Počivaš v modrosti teh ljudeh, ali pa muka spet bom dobil 5 nasvetov, za katere nisem prosil. Ne? Tukaj se mi zdi, da je res prav ta prelom med generacijami. No? In tudi jaz, če gledam sebe osebno v preteklih letih, no? Ogromno misliš, da boš iz tistega občutka, kje vse še nisem, pa enega občutka sramu, pa enega občutka tistega samoobtoževanja,
Zadnje čase sem se tega, hvala Bogu, zelo sprostil in sem zelo vesel in vidim prav to, kar ste opisovali. Mimo grede knjiga Brené Brown je naslov ima Darovi nepopolnosti. Darovi nepopolnosti. Družina je izšla, ne? Družina je izdala leta 2018. Tako, zelo priporočava. Ne? Ja. Taka stvar, ne? Tukaj se mi zdi, da je bistveno tudi pol na naši strani, kako se napram tem prejšnjim generacijam na svetom tudi obnašamo. Ne? Se pravi, tudi mi kakšne na svete potem veliko lažje sprejmemo, ko ni več tiste krivde nad nami, ne? In tistega samo obtoževanja, ne? In neke kvazi popolnosti res. Ja. Ful dober, fajn. Na splošno, prej ste omenili, koliko je procentov, 7% v psihologiji je znanje, pa 93% sočutje ali pa pač odnosa. Odnos, ne? Ja, ja. Kako pa je danes za tem odnosom, se pravi, koliko ljudje danes vedo o gradnji odnosov, se pravi, pravi moj oče prav velikrat, ne, nevednost botruje tragedijama, ne, se pravi, zelo velika tudi nevednost glede tega, da je treba ustrajati, pa da je treba delati na odnosu, a ne, grejo družine prehitro narazen, a ne. Se pravi, koliko je nevednosti, pa koliko je tiste nezmožnosti to, kar vem, spravljati v konkretno življenje, v prakso. Ne, ker tukaj je tudi ogromen razkorak, ne. Ja, nevednost je zelo velika, ne. In to se kaže že od majhnega, ne. To se kaže v raznih, bi rekel, teh, bi rekel, slabih medgeneracijskih prenosih. Alenka Puhar je to opisala v knjigi Prvotno besedilo življenja, a ne. Kaj imamo mi v slovenski zgodovini, a ne, kako otrok ni naštel, kako je bil otrok ta zadan, a ne. Se pravi, kako mi smo tam eno čist narobe svet kultivirali, ne, da imajo otroški nezreli možgani, morajo čakati pred možgani, ki so zreli. Ne. Se pravi, že v osnovnih stvareh lažje počaka odrasel kot otrok, zato ker ima zrele možgane. Ne. In tle smo mi odrasli govori, otroci molče in podobno. Tako, ne? Ne, velik teh v bistvu zablod na nek način je, smo podedvala, ne, in je zdaj lahko čas z vsemi temi vidiki nevroznanosti, z vsemi temi uvidi, ne, konc koncev imamo zgled tudi v papežu Frančišku, ki je tudi sam povedal, da je bil na terapiji, ne, in da mu je zelo na nek način odprla določene vidike, ne. Tako da je recimo papež Frančišek tudi en ta promotor tega, bi rekel, teh novosti, ne, ker on pravi, ne, sveti duh, kjer deluje, vedno prinaša novo, vedno prinaša nekaj novega, ne, in je fajn, da gremo tudi v tem razvoju na nek način naprej, da sprejmemo te uvide, ki nam lahko na nek način olajšajo življenje in kakšno zablodo v bistvu ukinejo, ne. Nekaj sva jih že omenila, ne, tako kot za majhne fantke, ne jokati, ne te biti straha, ne, danes vemo, da so vsa čustva od Boga dana, ne, in da čustva nam pomagajo, da v bistvu lahko, da nam ne grejo v vedenje, ne. Tako reče, recimo, v psihologiji je znano, ne, če bi Hitler lahko izrazil svojo jezo in sovraštvo do očeta, ne bi rabil pobiti pol Evrope, ker pa tega ni mogel, mu je šlo to v vedenje. In v vedenje se pa pol kanalizira v različne oblike ideologije, ne. Ali pa recimo pogledamo, doskrat recimo nevednost, ne, ker tle lažje je, če govorimo o konkretnih primerih, ker jih ljudje lažje razumemo, ne. Zakaj v prvem letu otroka ni dobro, da uporabljamo preveč elektronsko varuško? Vsi starši jo uporabljamo, a ne. Ampak zakaj, ne, ko vprašam starše, zakaj, velikrat ne vedo čist jasnega odgovora, ne. Danes vemo, da navezanost v prvem življenju se kreira v vonju, dotiku in zvoku, a ne. To so, bi rekel, te temeljni elementi navezane so vonj, dotik in zvok, a ne. In potem se pravi, če je otrok na varuški in jaz v drugi sobi, takrat ni v vonju, dotiku in zvoku. Seveda, to ne rabi 100%, ampak več, kot imaš otroka v bližini, boljše, a ne. Ko otrok začne hoditi, smo starši veseli, super, ne bo ga treba nositi, a ne. In potem otrok pride do tebe in reče, oči, nesi me, ne. Pa rečeš, saj imaš svoje noge, hodi sam, a ne. Otrok pa tam doska tišče navezanost, hoče, dvigni me k sebi, zato da bom s tabo v vonju, dotiku in zvoku.
ko se bom jaz tega, bi rekel, natankal kot na črpalki, bom spet hodil sam. Ni poanta, da ne spoje noge. Jaz imam 2,5-letnika, dokdaj to traja? Čim dlje. Zato, ker mi imamo paradokse navezanosti. Ne? Ja, prehitro, preveč, pa pozno, premalo. Ne? Paradoks navezanosti, recimo, ne? 3-letnike zelo porivamo v samostojnost, najstnikom to samostojnost zaviramo, kakšnega 30-letnika imamo pa pol na kauču doma. Ne? Ja, ki je zdaj ta logika? Ne? Ja. In težava je, da smo mi za samostojnostjo otrok obsedeni. Ne? Mi imamo občutek, čim bolj ne bo otrok samostojen, da bo samostojen kot odrasel. Ne? In ta stvar ne dela. Japonci nas te lahko kar veliko naučijo, je tudi ena knjiga Anatomija odvisnosti. Oni verjamejo, da je čas starosti pa otroštva odvisniški čas in da je to zdravo. Mi imamo pa tle kar nekaj strahov in paradoks navezanosti je to. Bolj bo otrok od nas odvisen, da bo čutil odvisnost od nas, bolj bo na nas navezan, bolj bo neodvisen kot odrasel. A ne? Tukaj je pa potrebno nekaj vere v to. Ker sicer imamo logiko, bolj ne bo samostojen, da bo bolj samostojen. Ampak to doskrat vodi v narcisistično odvisnost oziroma izogibajočo odvisnost, da bo tak kot odrasel, jaz nobenega ne rabim. Kje je pa tukaj meja potem med zdravo navezanostjo, ne, o kateri govoriva, pa med helikopterskim starševstvom? No? To mora biti neka razlika. Helikopterski starš v bistvu je ponavad starš, ki je za otroka že napisal CV, ne? Kaj ta otrok bo. A ne? Se pravi, ki ima idejo o tem, kaj ta otrok ne bi bil in zato ga kontrolira in nadzira in na nek način oblikuje kot tist bonsaj v vrtnarstvu, kaj ne bi hoče vsako podrobnost. Bil, ne? Mi, ko govorimo, recimo samostojnost otrok je kot hoja. A ti otroka lahko naučiš hoditi. Ne moreš, lahko si domišljaš. Otrok ima že program v sebi. To je že urojeno, to je že božje. Ne? Otrok bo začel hoditi, on se postavil na 2 noge. Samostojnost otroka je zelo podobna. Ne? Se pravi, je niti ne porivamo, niti ne zaviramo. Jo dopuščamo. Ne? Ker ti, za razliko od helikopterskih staršk, imaš agendo, kaj ne bi ta otrok počel, si tle bolj tist, ki nudeš okolje, in otroka, potem si vesel njegovih samostojnosti. A ne? Ti ne greš, joj, te bom nesel, ker tega le ne zmoreš. A ne? Mu dopustiš, da se lahko on tudi pomatra, bom sam, oče, bom sam, se to vemo. A ne? Takrat tega ne zaviraš in tudi kaj ga naučiš, a ne? Ampak ne forsiraš v bistvu tega, ampak dopuščaš, a ne? Da se bo to zgodilo. In to je tisto. Se pravi, je tako. Pregovor v nevroznanosti je pa rečemo tak, če bomo starši poskrbili za svoj del in to je, da poskrbimo za odvisnost in navezanost otroka, bo narava poskrbila za neodvisnost. Okay, ne? To je tista stvar. Ne? In starši se vse sorte bojijo. Ne? Ja, zdaj, če ga pa nosil, se pa to navadil. Pa jaz nisem še nobenega 15-letnika videl, da ga starši štuparamo v šolo pripeljajo. Ali pa velik strahov je v bistvu nesmiselnih, ker razvojno sami po sebi ugasnejo. Ne? Mi se jih pa včasih strašimo, joj, tole se bo pa navadil, pa bo pa v bistvu ves čas tako. Ne? Ne bo. A ne? In tukaj je recimo, kakšna mama mi reče, joj, moj otrok je star pa 7 let, a ne? Pa še vedno hoče, da ga takrat, ko sva sama hranama. Ne? In zdaj mi reagiramo skladno s tem, kar vidimo. A ne? In moramo ta pogled lahko izostriti, a ne? Da ti 7-letnik ne, nima težave, da ne zna sam jest, ne? Ampak navezanost je vertikalna, je alfa in je dependent, ne? Se pravi, nekdo, kaj je zgorej, nekdo, kaj je spodej. In otrok se takrat hoče to igro, mami, ti si velika, jaz pa mejhen, ne? In ta igra je zelo dragocena, je zelo v bistvu dobra, krepi navezanost, ne? Krepi ta občutek odvisnosti in v otroštvu je prav čas, da se ta sod tega na nek način napolni. Ne? In je lahko recimo taka interakcija izredno, izredno zdrava, izredno, izredno dobra. Ne? In doskrat pri navezanosti tega včasih to spregledamo. Ne? To je... Pa mi kot starši večjih otrok verjetno imamo čisto objektivno težavo s časom, kako tega
ne undistracted, se pravi, kako tega časa, ko si zares samo enemu posvetiš, dovolj priskrbeti, da bo ta zaloga dovolj velika, ne? Ja, vas zelo razumem, tudi sam prihajam iz družine s 5 otroci. Ne? Recimo smernice ameriške psihološke organizacije za otroke, ne, za ta special time, ne, ki ne bi bil za otroke, ker tega se starši zelo ustrašimo, ups, še special time, a še to mi bojo naložili, sej že tega ne zmorem, kar mama. Ne? Ampak pol vidiš, da podatki o tem niso tako, bi rekel, trdi, ne pravijo, a lahko bi imel vsak otrok z enim od staršem vsak dan do 6. leta 10 minut posebnega časa. To pa se ne sliši več tako zelo tragično. Ne? 10 minut. Ne? Potem od 6 do 12, 30 minut na teden in potem 12 plus 1 uro na mesec. Ne? Ja. To so pa že izvedljive. Ne? Kaj mi gremo doskrat na vse ali pa nič. Ne? A zdaj pomeni, da bom cel dan z otrokom, to ne mora biti. Ah, se pa nam nič rezerviral. Sebi, ne? In potem pa ta srednja pot, ne, ki je mogoče najtežja. Ne. A si lahko organiziram vsak dan za otroka do 6 let 10 minut, da sem z njim. Brez pametnega telefona, brez drugih skrbi v glavi in tako naprej. To pa lahko postane izvedljivo. En lep ritual, ne? Ja. Ja. Fajn. V tem smislu, ne? Ja. Fajn. Se mi zdi, da so že zdaj se veliko naučila ali pa da naučila ljudi veliko, ne? In to je to, o čemer predižo govorimo, a ne, to permanentno izobraževanje. Ne. Tukaj že komod kakšne stvari konkretne vzameva v prakso, a ne, in pri odnosu med možem in ženo in tudi pri vzgoji stvari, bi rekel, vsaj v kakšnem odtenku zastavimo drugače. A ne. Kdaj pa je čas, zdaj konkretno pri odnosu med možem in ženo, ko pa je vendarle stvar preseže to, kar lahko z nekim permanentnim izobraževanjem ali pa udejstvovanjem v zakonski skupini ali pa na seminarjih naredimo in je treba iti na terapijo. Ne? Se mi zdi, da pri nas je še vedno ogromno enega tega tabuja pa strahu pred samo terapijo, ne? Kada si pa že čist zmešan, če greš k terapevtu, ne? Tako skoraj malno. Ali pa vsaj na poti v tem, da se ti bo zmešan. Tako verjetno drugod po svetu je že manj tega, pri nas pa ta tabu še kar živi. No? Ja, zdaj bi izkoristil priložnost, ker mislim, da prej nisem odgovoril na en del vprašanja, ki ste mi ga postavil o zakoncih, pa tudi med zakoncema je varna navezanost. Ne? Ampak prej sem rekel, varna navezanost je vertikalna, kar pomeni je alfa in je odvisen. In pri starševstvu nam je to logično, ne? Se pravi, alfa je starš, dependent je pa otrok. Ne? Kako pa zdaj v partnerstvu, ki smo pa enakopravni, ne? In je v bistvu ideja, pa koncept zelo podoben, da je alfa v dobrem smislu tist, ki je v dobri koži, a ne? Dependent pa tist, ki je v slabi. Kar bi v praksi pomenilo, da tist, ki je v dobri koži, to laži, ne? Daje pomiritev tistemu, ki je v slabi, potem se pa izmenjata. A ne? Težava je in konflikti nastanejo takrat, ker sva oba v slabi koži. A ne? Takrat, na nek način, takrat na nek način je težko. Kdaj je čas, ne samo za terapijo, ampak za neko odpiranje na vzven, a ne? Da povabimo kakšno zunanjo osebo v najin partnerski in zakonski prostor. Ne? Velikrat imajo zakonci, ko imajo stiske, ok, lahko začnejo moliti, ne? In je recimo skupna molitev nekaj, ki jih poveže, ampak lahko še vedno to ne pripele do rešitve, ne? Ker Bog le deluje preko ljudi, ne? In te proba usmeriti morda na nek način na vzven, ne? Da se v bistvu ta stiska obelodanja. Ne? In tle imaš dve poti, ena je, ki vodi v vedno večjo odtujenost, ne? Ki jo je dober zaznati. Ne? Dober je zaznati, če ti kljub temu, da se pogovarjaš, nekih konfliktov nekak ne moreš v bistvu ujeti, bodi si, da se drug partner vedno brani, bodi se, da te drug partner vedno na nek način krivi, a ne? Na nek način, da imaš občutek, da ne prideš ven. A ne? Takrat si na nek način tist, ko doživljaš, da to trpljenje gre preko neke mere, imaš dolžnost pravzaprav, da si poiščeš pomoč. Tudi dolžnost
do svojih otrok, ker jim s tem kažeš model, a se problemi rešujejo ali ne. In meni se zdi recimo za vaše člane družina in življenje čudovito, ker se lahko recimo obrnejo na vašo skupnost, ne, kjer lahko pravzaprav najdejo neko podporo pri vas in potem se seveda za posamezni par vidi, kaj je tista podpora, kaj je tista pomoč, ki jo potrebuje. Za en par je že dozdaj v neki zakonski skupini, pa tam govori o stvarih, pa lahko zelo umiri stvari. Pa tako mislim, paru da tukaj ogromno naredijo, par, naredimo pari, no? Na sami zakonski skupini, tako je odprtost. Ne? Ampak včasih pa res so stvari pa teže, ne? Pač... Sploh, če so medgeneracijske, sploh, če je zgodovina nekih travm, nekih zlorab, ne, takrat je potrebna včasih še kakšna drugačna beseda, še neko drugačno znanje in vedenje. Ne. Vse sorte se zgodi v družinah. Ne. Lahko je treba nekoga pospremiti na zdravljenje odvisnosti od alkohola, prepovedanih drog, substanc, kjerih koli. Ne. Se pravi, stiske imajo izredno, izredno velik razpon. Bi pa še to odgovoril, ki ste rekel, ne, se pravi, da se terapije drži nek tabu, to mora biti pa zelo resna stvar, da treba na terapijo, to je, se pravi, del, ki prihaja iz enega kraljestva predsodkov, a ne, ki je recimo v Ameriki, pa v Angliji je to zelo udomačeno. Ne, k terapevtu grem, ko imam neke izzive in sem videl, da jih sam ne rešujem morda tako hitro, kot bi si želel. A ne. In terapija da lahko rešitvam nekim problemov nek pospešek. Ne? Zato, ker dobiš nek zunanji vidik in potem so tudi si prisotki rešeni, da terapija ni nekaj, kjer ti bo nekdo dodatna bremena nalagal, dodatna krivda, ampak bo pravzaprav dal pogoje pa vprašanja, da boš ti sam se odgovoril na vprašanja. A ne? Se pravi, ne, da boš delal po navodilih terapevtov. A ne? V terapiji se zelo izogibamo direktnih nasvetov. Ne? Lahko nekdo rabi nasvet, da more trenirati počitek. Ne? Recimo, počitek je ena stvar, ki je v Sloveniji velik problem, ne? Zato ker je doskrat povezana z konceptom lenobe. A ne? Je pa recimo nujen, če hočeš ti dobro delati. A ne? In zelo malo starejših generacij je dobilo odziv od staršev, kako si lepka na kavču ležiš. Ne? Ampak je bilo bolj zmigi se že kakšen modelu. A ne? Ma veliko ljudi recimo. Ne? Ma prepoved na počitek. A ne? In potem forsira vse okrog sebe. In potem so vsi živčni napeti. A ne? In take stvari probamo v terapiji malo odkriti, od kje prihajajo, a ne? In to ima mnogo obrazov, mnogo vidikov, vsak par je zase svet, vsaka družina je zase svet, a ne? In se proba njihovo resničnost najdeti, zato da lahko pogledajo, a ne? Ta pogled na svoje sorodnike, na svoje starše, realen pogled, a ne? Je važen. Se pa dostkrat psiha opera, ker ne smeš grdo govoriti o starših, ne? In tle imamo težavo, vse ne grdo, samo resnično, ne? Tako kot sem jaz nepopoln starš, so moji starši nepopolni in pogled na njih z hvaležnostjo in hkrati z odpuščanjem za vse stvari, ki jih niso zmogli dati, z kjergakoli razloga, je pomemben, je pa pomemben pogledati, kaj niso dali, ker to rabijo naši otroci. Ne? In ozavesti te stvari in si jih priznata, ne? Ja. Brez, da bi jih s tem popolnoma potlačil pa degradiral, ne? Brez degradacije, brez sodbe, ne? Ja. Samo realen pogled. In to nam je pogosto najtežje in se borimo za tiste svoje utopične vizije, kako je bilo vse idealno in tukaj prihaja do izjemnih konfliktov v zakonskih odnosih, a ne, žal. Tako je. Eno nadaljno vprašanje, kakšno vlogo ima pri vsem skupaj ena kvalitetna duhovnost, pa konkretno zakrament svete spovedi, recimo, a je... malo izzivalno, a je terapija sodobni nadomestek za pomankanje spovedi, ali to dvoje lahko kvalitetno sobiva? Jaz verjamem, da lahko to zelo kvalitetno sobiva in nikakor ne more biti terapija zakramentalna. Ne? Terapija ni zakramentalna, spoved je zakramentalna, spoved ima ta presežen vidik. Se spomnim, da so že o Jungu govorili, ne, da je on, ker je bil veren, vse verne klijente najprej poslal k spovedi. Ne. Ma pa seveda spoved izredno tudi psihološko moč, ne, ker je doskrat naša krivda,
tista, ki nas blokira. Ne? Zato je važno, da so tudi spovedniki čim bolj izobraženi, ne? Da čim bolj razumejo in da lahko človeka tudi oni usmerijo dostkrat za kakšno terapevtsko pomoč, ne? In da jih predvsem ljudi odvezujejo krivde in dajejo pač vedeti, da je življenje nepopolno. Vi ste nepopolni, ne? In absolutno fajn, da ste prišel do tega uvida, kaj so stvari, ne? Ki morda vam je žal, da ste jih naredil drugim. Hkrati je pa spoved seveda lahko tudi to, da smo odvezani, da se pri sploh pri temah o naših starših, kako so nas vzgajali, ne? Mi se tam hitro lahko zataknemo v neki jezi, v nekem besu, v nekem sovraštvu in to te ne pripelje ven. Ne? In lahko tudi k spovedi vsa ta čustva odneseš, ne? V bistvu hočem biti razrešen, hočem biti odvezan, ne? Se pravi, ima lahko spoved tudi to funkcijo, da mi odpustimo, ne? In sebi in drugim in zadnjič sem eno zanimivo misel, ki jo je profesor Siegel nam povedal, ne, prav, odpustimo lahko takrat, ko opustimo upanje na boljšo preteklost. In to je kar dolg proces, ne, v katerem se soočimo, da je bila preteklost točno taka, kot je bila, da jo lahko pogledamo, sprejmemo in odidemo in velikrat tudi, ko odpustimo človeku, to ne pomeni, da moramo zdaj z njim bivati, prijateljevati ali karkoli, to je predvsem dejanje za nas, da smo odvezani in odrešeni teh težkih čustvenih vsebin, ki zasedajo našo psiho, nam onemogočajo potem druge stike, druge odnose, kreativnost, ustvarjalnost in je lahko ena taka zelo neproduktivna energija, ki jo usmerjamo v preteklost, ki jo pravzaprav ne moramo ne kontrolirati, ne spremeniti. Odlično. Za zaključek, adventni čas, božični čas, čas novega rojstva, kakšno je vaše voščilo oziroma kakšna bi bila vaša priporočila za zakonce, za starše v tem času, še posebej letošnjem času, ki je tako zelo obremenjen in drugačen od preteklih let? Glede na to, da živimo drugač v kapitalizmu, kjer je tempo življenja izredno visok, lahko ta čas res posvetimo temu, da se zanimamo, a ne, za svoje otroke, da se pogovarjamo z njimi, da dopustimo, da vsa svoja čustva izrazijo, a ne, da se povežemo z najstniki. A ne. Najstništvo ni čas, joj, puberteta ga daje, joj, normalno je, da noče več biti z mano. To je recimo en mit, a ne, da najstniki nočejo preživljati časa s svojimi starši. Ni res. Najstniki radi preživljajo čas s svojimi starši, če so razumljeni in slišani. To je pa naš dela, ne? Ker nas lahko v neko stisko spravo. Ne? In imamo veliko načinov, kako pride do najstnika. Skupaj si pogledati film, ki ga ima najstnik rad, začeti brati isto knjigo, ki jo ima najstnik rad in se o tem pogovarjati. Se pravi, vstopati v njegov sveta, ne? In s tem bomo znižali potrebo, tako kot po uporabi ekranov, tako bomo znižali najstnikovo željo, da mora biti z ne vem kako veliko družbo, ne? Seveda, jo še vedno ohranja, kakor se družina odloči, glede na ukrepe, da ima stik mogoče z nekaj prijatelji ali pa se pravi tudi virtualno, ne? Ampak mi smo tisti, a bomo vstopili v ta otrokov svet, a bomo ustrajali, ka bo rekel najstnik petkrat pet stran, ne, in tako naprej, a bomo prišli ta šestič, a bomo prišli ta desetič, a ga bomo iskala, ne, ker Bog dobri oče vedno išče človeka, ni treba k njemu hoditi, ne, in mi kot starši tudi nismo tisti, kamor ne otrok prihaja, mi prihajamo k njim, mi jih iščemo. In če nas niso iskali kot otrok, nam bo to kar izziv, ne bomo to naredili samo po sebi umevno, ne. In zato je važen tudi malo ta pogled nazaj in ta čas lahko uporabimo kot čas za bistvena življenjska vprašanja in jaz verjamem, da če otrok dobi to izkustvo varne navezanosti, bo tudi kot odrasel očeta in mamo v glavi nosil, ne? In bo s tem veliko, veliko bolj odporen na vse zunanje okoliščine, ki pridejo, to pa je ta simbol jaslic, o katerem sva že govorila, ne? Če so ljudje med sabo povezani, zunanje okoliščine nimajo zadnje besede in nimajo te moči. Je pa tle sigurno zavestna odločitev. Samo po sebi se stvari
ne zgodijo in to v vaši skupnosti dobro veste. Morš vzeti palco in jeti na to pot. Ne? To, pa, to pa je svobodna volja, ki nam je puščena. A bomo sprejeli to povabilo ali ne. Ne? Odlično. Pa verjamem, da kdaj še kaj več rečeva prav na to temo, kako hoditi po tej poti, kako hoditi skozi krize življenja. Zaenkrat se vam pa prav lepo zahvaljujem za vaše gostovanje v tele naši oddaji Odnosi so zakon. En lep, umirjen, blagoslovljen božični čas vam želim, pa verjamem, da kmalo nasedenje. Tudi vam in vsem članom vaše skupnosti sem zelo hvaležen za to priložnost. Hvala lepa. Živjo. Vse dobro.